najbrž u sezonovanju, sve to ono policija, mi smo ne u sezonovanju, sabato, znači ne, pa u cijelom svijetu se to događa, beramo sad i naravno članja sam u sve skupine, možda kao staja, tako rečen, šejh je ogromno, svi američani, ceo svijet tih target individual su tarč od policije, pogušćavalnih služb, su većinama moji prijatelji na Facebooku, kad sam ja studirao od tih žrtav, mi se pogovarjamo med sabo in tako naprej, uglavnom, tukaj so metode obveščevalne policije, mislim, obveščevalne službe, izpiranje možganov, nadzor misli in tako naprej. Potem, nadzor misli, to je mind control, to je samo en specifični zločin, katerega te obveščevalne službe sprovajajo. Kaj njim je zdaj se, če je kdo psihično stabilen, to kakor sem jaz bil in sem zdržal vse skupaj v 19 mesecih in vsa možna pranja možganov, vse možne sile, ki jih lahko s to tehnologijo spuščajo, brain downi, flash downi in razno razne hudobije na možgane, ki butajo s tem mikrovalovi in z vsem skupaj. Celo enkrat vmes sem imel možgansko povrhnjico skurjeno, so mi zavirali zdravstveno zavarovanje, da ne mogu zbrati dokaza, so mi ga tudi zavrali in tako naprej. V glavnem, policije ubijajo folk dobesedno, se pravi, če jim ne znese na ta psihofizični način, v bistvu psihični način, da pripravijo človeka do živčnega zloma, da ne more več tega zdržati, da skoči dol z mosta, ali si pa strela v glavo, ali pa kakorkoli, pridejo oni in naredijo samomor. Najbrž tudi stoji, morajo imeti oddelek za umore zraven, kateri pripomore k temu, da se zadeva spele, sodišče pa tudi seveda, ljubljansko tožilstvo, sodišče, so zraven in izpisujejo laži, da jih formalno pokrijejo v teh najhujših zločinih nad človeštvom, civilnim prebivalstvom v bistvu. Doživel sem brutalno žaljenje na nacionalni bazi, na verski bazi. Brutalno so me žalili musliman, umazan, bosanc, debel, smrdljiv in take in gor in dol, da vam jebem mater muslimansko. Pa slišal sem jih, kaj se pogovarjajo, kaj oni so v mojemu audio korteksu. V glavo ti pridejo z oddajnika direkt z mikrovalom noter v glavo in to deluje na podlagi ultrasounda. Na način ultrasound ti pride v tvoj audio korteks in ti ga poslušaš, kako se pogovarja, imajo sintetično telepatijo, voice to skull, razne tehnologije razvite, kako lahko se pogovarja s tabo in ti si preklopil na njih 24 ur na dan, 7 dni na teden, 24/7 si preklopil na te pogovore in se pogovarjajo z njimi, v bistvu se več ali manj zadnje čase kregam. Imam srečo, da imam tako urejeno psiho, v bistvu sem jo zaradi njih bil prisiljen razcepati, sem jo bil prisiljen razcepati, tako da vem, kaj je realno življenje in ga živim, da vem pa tudi, da je to realno življenje, ampak je v virtualnem smislu, ker oni se tem pokazati ne smejo. Do zdaj so me psihično torturirali in hotel, da se jaz ubijam in govoril, sinko, vzam metak pa si ga spust v glavo, to se ne bo nikoli končalo in tako naprej in tako naprej. Jaz bi mu že ne celo rekla, jaz bi mu šla zdaj spustiti metak v glavo, sam kad se model ne bo pustil. A veš, stari moj, se pravi, to pomeni, da so oni že to nekomu delali, kad se jim je pustil. Pridejo ti v tvoje stanovanje, trije, štirje te primejo, te dajo na stol, najbrž ima tudi stojalo, da ti pride takole na glavo, da se ustreliš in napišejo mediji samomor, ker so njihovi mediji, ali so podplačani, ali pa delujejo na podlagi policijskega naloga, kar se je zgodilo, to pa pridem oddelek za umore, naštima zadevo, tako da se je zgodilo, kako kar oni napišejo in tukaj so pokriti z vseh strani in tukaj ne more noben, znači celo na vseh naslovih sem trkal za pomoč, ker sem vedel, kaj se mi odvija, zato sem tudi začel na internetu objavljati, se snemati in tako naprej, da bi folk videl, kaj se dogaja, da bi se na ta način zavaroval, da me ne bi ubila, ne. Ker so mi v papirje že, kot je Davidu iz Banja Luke napisal, narkoman, lopov, samomorilec,
strelsko nagnjen, nevaren za okolico, u 33 svojih letih nemam ene prijave za nasilništvo nad nobenim. Muzika me poznava kao pozitivnega človeka. Probali so iz moje glave zvedat, ne vem, neke informacije, katerih v moji glavi ni. Oni pridejo v tvoje možgane in vse, kar se ti spomniš, vse, kar ti se zavedaš, da se je dogajalo, oni lahko vidijo, vse, kar ti pomisliš, oni vidijo. Tudi gor v satelitu je računalnik multiplexer, ki izloča misli, kritično vsebino misli, kriminalno vsebino misli, psihopatsko vsebino misli, in tako naprej, in tako naprej, in tako naprej. V glavnom, jaz sem se ogromno zdaj okrog tega naučil, 19 mesecev jaz že berem okrog tega na internetu, se pogovarjam z Američani, ki to preživljajo že 50-60 let. V Nemčiji je tudi že zadeva dost javna, ogromno držav uporablja to za nadzor. So tudi internet strani, razno razne ratifikacije na internetu, lahko se dobijo vse, kjer je v 128 držav je sodelovalo v tem nekem depopulacijskem projektu NATO. Da je treba nek, ne vem, neki sem bral neki, da je nek naci program ali neki talzga, da se sprovaja v svetu s temi tehnologijami, da se depopulira folk, da se puta na krvno skupino nula in tako naprej, in tako naprej, in tako naprej, in na razno razne tele. Čim je naci program, najbrž nacija ne bi postila namerne. Čeprav moja družina je bila v drugi svetovni vojni gestapo, ampak so Slovenci najbrž to malo pobrkali lončiče. Za njih so vse južno od Kolpe Srbi, ali pa Bosančki. Vse oni ne vejo neče zgodovini, oni še svoje ne vejo. Vejo sam, komu se morajo naguziti. In to govorim striktno za vlado, za policijo, za sodišče in za take. Tam, kjer bo pretekl evropski dar, tam se zna redko nastavil, drugač pa ne. Drugač pa ne vejo nečne. So zelo kratkovidni, zelo slabo lažejo. Meni lažejo že 19 mesecev, vsak dan jih poslušam, zdaj med tem, kaj snemam. Jih slišal od zadi, da če bom to objavil, bo pizdarija in ne vem kva še vse. V glavnem, meni je že itak pizdarija, jaz sve zgubit DNK, uničil sem jo vse, jaz končno postavljam svoj life spet nazaj, delam vozniško in tako naprej, da se bom lahko lažje boril s tem problemom, ker so mi vse poti zavrte totalno. Kjerkol sem poskušal, oni so že klicali naprej, ali poplačeval, ali klicali, zapirali. Tri odvetniki so že vzeli pri moj primjer Alšterija, in me je celo unorišen so naštivo, Bernard Zupanc iz odvetniške pisare, Bernard Zupanc, on mi je rekel, da so odškodine od 800 jurjev do milijona, pa bo te sploh prižgejo na to sranje, če lahko dokažeš, in da grem na potenco za MRI, da bomo slikali glavo in da od tam gremo naprej, kad sem hotel, pa to naredi so me po unorišen so zapravili, bil sem naštivan od njega direkt. In v glavnem tukaj je bila tudi cela manipulacija, jaz sem kompletno zabeleženo v svojih spisih, kompletno od A do Ž do današnjega dne, evo ga, vse beležem, vse pišem, tukaj se jasno vidi, vse spisi so, vse po datumih, vse po urah. Ogromno telefonov so mi zbrzdal, 3-4 polne telefone dokazal, v bistvu 2 polne dokazal, en iPhone, zato da jih ne bi, če jih dobim še iPhone tožil od Apple, pa en tamal jajček v Nokio so pa čist brzal, da sploh ne dela, tako rečem. Pritisnem gumb, pa čez 15-20 sekund šele pritisne ta gumb in tako naprej. Zapravo, da so ga zbrzal, ne. V njih dveh sploh ne moram pržgat, to hekeri pride v stvari, ne. In tudi ta telefon je v bistvu kot nek transmiter moči, da lahko nad človekom vrši večjo torturo, da lahko večjo radijacijo razvija ob žrtvi, katero potem ti vdihavaš. Neki dajo tudi, šel sem na MRI v Banja Luko, kad sem šel v rotorov aparat, so mi kar na MRI brizgal neki v žilo dvakrat so mi filal žilo s tem. In potem sem jih tudi slišal, kako sem se pogovarjal, normalnega človeka bi ena injekcija pokopala, mi smo mu dali dve noter, jih je že izločil, pa sploh se mu nič ni zgodil, pa sploh ne ve, da jih je imel vsem. Se pravi, začelo so me hotel zastrupati, da bi pol s to tehnologijo pa s tem lahko razvil lažje ali bolezen, ali testosteron dal vame, da lahko
počne pokajo, recimo testosteron, je znano, da ga imamo v možnjah, v nožnih mišicah ogromno. Ogromno sem ga izločil, ko sem hodil, pol sem tudi ugotovil, da so njihove sile bile močne, bolj šmoh v mojo glavo. Se pravi, zgleda na podlagi testosterona, s testosteronom te butajo v glavo, kar je zdaj tudi znano, da se testosteron pri moških tolče v možgane, zato smo bolj divji in tako naprej. Najbrž tudi to rabijo, da butajo človeka v glavo. Tako da, to sem že ugotovil okrog tega, vse simptome beležim, vse zapisujem. Njim, če ne znese psihično, da te toliko izmozgajo, da te ubijejo, ti bojo mogla slej kaj prej dati ogromno odškodnino. Ker se pa njim ne daje ogromne odškodnine, zdaj razmišljajo o tem, kako bi se me rešil s cianidom. To sem jih slišal govoriti. Odkje to meni? Kje bom jaz vedel, da s cianidom? Pol prometna nesreča, pol gledal sem, če sem skregan, da bi me ubil, pa da bi un mu naštimal. Iz tega sem tudi pol povezoval Boga, komu so tudi to že mogoče v Ljubljani delali. Srčne zastoje so mi pokali, da so me zaustavili, pa sem pil tablete za zaščito srca in za sanje in za take stvari, da se čim več to tekočino dajo ven, ker oni nabirajo toksine v telesu, s katerimi lahko razvijajo bolezni in vse, do še enih stvari lahko delajo na osnovi teh toksinov. In sem pol jaz to izločil vse ven, pa sem zavaroval vse. Zdravo pijem, zdravo jem, to me je rešil, tako da vse račune tudi okrog tega shranjujem, lik zaradi tega, ker so mi pritisk držali vsako noč v spanju po 300 na moji strani na Facebooku Johnny Rolex ali pa na Targeted Individuals Balkans v moji skupini si lahko ogledate. Ene par telih brošur imam, Microwave Weapons, kaj lahko dela in tudi med njimi je High Blood Pressure, lahko ti nabija visok pritisk. In to so delali. En je celo enkrat sem ga slišal, je rekel, čez 300 smo ga nažgali, pa še zmer stoji na svojih nogah. Pa je bilo to tudi že do 400 in tako naprej. Hvala Bogu, da sem na tablete za pritisk in vse skrb, da me je varoval. Čeprav oni, ki jih spijem tablete za pritisk, oni naredijo tako, da grejo čim prej v scanje, v urin in da jih izločam. Zdaj sem si jih začel pod jezik dajem. Zato, ker če jih dajem pod jezik, takoj dobim vse, dobim 85% tableta, prej sem ga pa manj dobil. Pa še potrojil sem dozo, zato ker so mi po 300 držali pritisk, da bi mi ga čim bolj spuščal, da bi bilo lahko normalno, da bi organi ne bi šli v kurac, ker so me hotel tudi na ta način sfukati. Ne hočejo me še zmeraj, vsak dan delajo na temu, sistematsko delajo na meni, kako bi mi ošvohilo vse v telesu, razvil bolezen in potem, da bi se razlezla in da bi me pobrali. To je to. To je v krajni sili. Če se jim ne bo ponudila kakšna prilika vmes, da me ubijejo fizično, pa da naredijo, kot da sem naredil samomor. Sam jim vštric hod, ene par stvari, prvo bom samomor, prvo, ker nisem samomorilsko nagnjen, čeprav so oni izpisali papirje, da sem, že vnaprej, brez da sem kadarkoli omenil samomor, brez da sem kogarkoli napadil, brez da sem komorkoli kaj naredil, brez da sem stal kjerkoli pa rekel, da bom sem kaj naredil, pa karkoli, oni so kar to napisali, ker so mislili, da teh papirjev ne bo nikoli noben prebral, svojo manipulacijo so imeli, oni so, kakor jaz mislim, so mislili prek mene, montirati procese nekim ljudem. Montirati procese, se pravi, oni nimajo nič, oni bi radi vse zmontirali, zlagali, sam zato, da se določega folka rešijo, ker jim grejo na kurac, ker vse, kar je na ič, pa kar je južno od Kolpe, oni sovražijo. In kritizirajo, in žalijo, in se obnašajo, kot da smo mi najbolj neumni. Zdaj sem jim pa jaz pokazal v teh 19 mesecih, da mi Bosanci pa res nismo toliko neumni, kot za kakor so nas oni imeli življenjsko, smo veliko bolj sposobni od njih. Ne bom rekel za vsakega Slovenca, niti ne bom požalil vsakega Slovenca, ker imam ogromno prijateljev Slovencev in jih po eni strani razumem, tudi če mi ne verjamejo, kaj se dogaja. Še zmeraj jih imam rad, še zmeraj jih na nek način tudi pogrešam. Tukaj sem v Bosni 19 mesecev, jaz bi tudi bil v Ljubljani na koncu koncev. Pa bi malo hodil ven, pa se družil s folkom, pa ne vem kaj. Oni so me hoteli osamiti, jaz sem pa to naredil spet po svoje, jaz imam tudi tukaj družbo in folk in vse. Spravil sem se bolj na svoj life, da delam to vozniško, da naredim, da bom se lahko tudi lažje s tem problemom boril, ker v Republici Srpski so mi vse poti zaprli. V Sloveniji so mi vse poti zaprli. Tukaj imam očitne tehnične dokaze o zapiranju interneta, zapiranju sporočil fotru, matki za pomoč, pošiljanje e-mailov vsem varuhom,
pošiljanje e-mailom u sve organizacijama kad se borio u Bosni i Hercegovini med narodnom sudišću, obveštavali službi u Bosni sa pošilju. Sve to je bilo blokirano, sve to je bilo zavrt, nikamor moji e-maili nisu pošli, nekih 400 e-mailov nije nikamor pošlo. Celo na Al Jazeera su poslali oni e-mail na mes mene. A ja sam svojega napisao, malo u telefonu, nikoli nije bio poslan. Kličam na Al Jazeera, će se dobio mail, so, ja znam kako sam dobio mail, čak mene ga nije poslan. Stao, nije ga hotel poslat. A ja sam ga poslao, nije ga hotel poslat. Zato kar se ga tog dobar napisao, vam ga še zmeru u telefonu, vam ga screenshotam ga, vam sve kar mi tu briše u stvari iz telefona. Znali su mi iz Lenova 16.11 ga zbrisal 1000 voice recordov, kad sam se snimao svake njihove besede i stvari i pogovore s operateri i pogovore s policijom i pogovore za nekomu, sve sam snimao i oni su to sve skam zbrisali. Zato kar tu su operateri govorili da vam spušteni internet skroz, da prvi kaže da vam internet skroz, oni su pa u mojem telefonu i ti u telefonu ugasa internet. Tam piše na centrali da ga imaš, da je spušten, ti ga pa na telefonu nimaš. Zato kar ti on da switch off i ti gledaš, podatke nisu prožgani, podatke ne laufa i tako naprej, tako naprej. To se mi dogajalo na vseh tehnikah do zdaj. Se pravi, ne samo na enemu telefonu, na vseh tehnikah. Na Samsungu, na Sonyju, na povsod. Tako da, ponavljajo se, odekad u celom življenju nisam imao enega problema s tehnikom, zde se mi odekad isti simptomi ponavljaju na vseh tehnikah, od kada su se pražgalo u moje glavi z glasovi. Bili su dosti fantih iz Ljubljane, sam se fantje ne upajo stopat še ven pa povedat kaj su im delali. Za nekatere tudi vem, da su ih u zaporu prali na prestajanju kazni. Za enega fanta